Bog vas blagoslov, dragi Slovenci in najdražje Slovenke. Danes smo 22. listopada leta gospodovega 2020. Neverjetno. Neverjetno. Vse, kar vam bom povedal, ne boste verjeli. Dokler se v parih letih to ne bo zgodilo. Sem zelo dobro obveščena obveščen človek z dušo, telesom in z duhom svetim prepojen. Bliža se konec življenja, kot ste ga bili navajeni. Vse to, kar se dogaja na svetu, je začetek Božje sodbe nad lažnivci, krivičnimi ljudmi in perverznimi, zlobnimi. Zdaj v parih mesecih se bo zgodil to, kar piše v Razodetju, v Mateju 24. In nič od tega ne boste izvedeli v glavnih medijih, tudi ne v Rimokatoliški cerkvi, ki je mimo grede. Čisto na strani farizejev in z čaščenjem Marije, ki je v prispodobi babilonska boginja Ištar. Ampak to se ne bom zelo poglabljal, ker tako ne boste zastopali. Tisto, kar je najbolj pomembno, je to, da ko bo prišlo cepivo, bo neobvezno. Ampak malo se bo obrnil, da tisto, ne bo cepljen, ne bo mogel nikamor iti. Niti v službo, niti k zdravniku, niti v trgovino. To zimo načrtujejo tudi sesutje vseh držav finančno. In začela se bo državljanska vojna v Ameriki, ko bojo zdaj kmalo razkrili, da so največjo demokratsko državo na svetu spremenili v socialistično ureditev, kjer vladajo leftisti, antifa, satanisti in Soros z agendo 2030 z Bill Gatesom, ki misli cepiti cel svet. Ta cepiva imajo sposobnost gensko spremeniti človeka in notri so tudi nanodelci, robotki, ki se samo producirajo v telesu. In preko teh robotkov v povezavi s 5G omrežjem je možno obvladovati vsa čustvena stanja človeka in nadzirati vse njegove telesne funkcije. To je čista res je, da te poskuse so delali tudi na mojih prijateljih. Eden od teh je Nedžad Lovič, ki so mu ustavili čip. In vam bo lahko on potrdil, da mu dejansko wireless uravnavajo vse telesne funkcije in se da človeka mučati, ubiti, umetne sanje mu dejati, brisati spomin, nabijati pritisk, srčni infarkt narediti, možgansko kap, segrevanje ledvic, nalaganje strupov in izločanje, hitro izločanje vitaminov in mineralov. Doba satana, ki bo trajala 3 leta in pol, se bo začela kmal.
V tem času bojo pa nekateri ljudje, ki se ravnajo po Jezusovih besedah in so pet pametnih devic v prispodobi, izginili z zemlje. Tisti, ki so se ravnali po Jezusovih navodilih, po svetem očetu v nebesih, ne tem svetem očetu v Vatikonu, Vatikonu, ja. Tako da pričakujte, da se izpolni vse, kar je napisano v Razodetju v naslednjih 4 letih. To je eden izmed mojih zadnjih videov, zato ker sem že čist blokiran na vseh možnih spletnih zadevah, kot je Facebook, telefonija. Na YouTubu sabotaže na optičnem kablu in uporabo morilskih tehnologij pri gledanju teh posnetkov na računalniku je že skoraj precej smrtno nevarno. Kaj ne vam rečem, tlele snemam knjigo Zdravilne rastline Richard Wilford. Tisto ne bo vzel čipa, da bo imel tudi zdravstvene skrbe javne, ki je itak namenjena za to, da vas čim prej spravi sveta in boste mogli zdravila poiskati v naravi. Za vse, kar sem vam povedal, vprašajte Boga, kaj od tega drži in kaj od tega ne drži. Raziskujte, razmišljajte s svojo glavo. Vsa tehnologija za nadzor misli je že zdavnaj med nami in zatiskanje oči vas bo ostalo drago, če ne večnega trpljenja duše. Kaj je svetost življenja in kaj je življenje v nečednosti, nam je tako Jezus vse povedal. Za tiste, ki imate pa malo več časa razumeti Jezusove nauke, vam pa priporočam Jakoba Lorberja, Veliko Janeza Evangelij, kjer boste izvedeli marsikaj šokantnega. Evo, to je to. Ne se cepati, ne se čipirati. Čipi so zadnja faza, zadnje poglavje, kako naj bi izvedli transhumanizem oziroma prehod človeka v poslušnega robota. In ta s čipom bo praktično robot v mesu, kjer ga bo satanistični sistem mučil do smrti. In še kasneje, kajti ta duša ne bo imela več stika z stvarnikom. Preko čipa bojo nalagali satelita dol podatke, informacije, frekvence, vodil človekove misli in seveda tudi skenirali vse njegove občutke. Če jim ne bo všeč, ga bojo pač nadaljavo izklopili. Skratka, smo kmalu tik pred tem, da boste bioroboti. Temu se reče transhumanizem. Jezus nas je opozoril na to, ne vzemite znamenja zveri. Ta bo povzročil, da bojo mogli vsi mladi, stari, bogati in revni vzeti znamenje zveri na desno roko ali na čelo in brez tega ne bojo mogli kupovati ne prodajati. Razlaga je pač 2000 let stara. Antikrist, ki ga bo odigral v mesu, je pa do zdaj najbolj verjetno dokazano Barack Hussein Obama. Zato, ker je gej, moškoljub, Michelle je transvestit, ki bi prej Michael. To je že kar dobro raziskan na YouTubu, si vtipkajte kakšno od teh besed. Boste padli na rit.
Proglasil se je za boga leta 2011, 11. septembra, ko je bral psalem 46. Vedite, da sem bog in da bom poveličen nad narodi. Ki sem že rekel, da bo prek Obamo pelil nov svetovni red, kako se bo to zgodil? Verjetno bo predsednik Združenih narodov Barack Hussein Obama, potem je pa z modrimi čeladami pod slogani Safe and Security, Peace and Security, mir in varnost, bodo cel svet pocepali, počipirali in izpolnjene bodo prerokbe z razodetjem. Tako da dajte si zdaj, ko imate čas, vzemite v roke razodetje, to je zadnje poglavje v Svetem pismu, raziskujte na internetu, dokler čas je še, in v duhu pokličite Jezusa, če res obstaja in kaj se dogaja na zemlji. Nihče vam ne bo rešil vaše duše, razen Jezus v duhu in pa vi sami s svojim dejanjem. Dejanjem in življenjem po Jezusovem nauku, ki vodi v raj. V raj. Bog z vami.